Pozdravljeni iz Brežic, danes na ta sončen veliki petek, dan Jezusovega strahotnega trpljenja za naše grehe, za naše odrešenje. Rada bi podelila z vami spomine, ki jih v meni vzbuja ta dan. Spomine na Jezusovo brezmejno, na Božjo brezmejno ljubezen, pozornost, nežnost. Ki nam jo daje prav sredi preizkušnje, sredi bolečine, sredi trpljenja. Prvi spomin me odpelje v moj veliki petek. Bila je to nedelja, 29. julija 2018, ko sem v letalski nesreči izgubila moža. Zdelo se mi je, da se je v trenutku sesula vsa moja sreča, da se je v temeljih zamajalo moje življenje. Ampak Gospod je bil tam. Ne samo, da je bil ob meni, ampak me je vzel v naročje. In me obdaril z milostmi, ki so mi pomagale preživeti. Z milostjo molitve, z milostjo hvaležnosti za dar čudovitega moža za najinih skupnih 20 let. Z milostjo vere in neomajnega zaupanja, da Gospod ob tem, ko dosledno upošteva našo svobodno voljo, vseeno izbere, pripravi najboljši možen scenarij za našo srečno večnost. In to je naš cilj, ne? In v to zares trdno verjamem. To je milost. Poleg tega me je Gospod dajal moč in pogum svojo besedo. Po znamenjih, dogodkih na pot mi je poslal neštete Veronike in Simone. Tako otipljiva je njegova ljubezen. Drug spomin me odpelje v lanski veliki petek. To je bilo 19. aprila, moj rojstni dan. Natančne je moj prvi rojstni dan po Štefkovi smrti, veliki petek. Spomnim se, da sem se zgodaj zjutraj odpravila na sprehod, ko so otroci še spali. Bil je to eden tistih sprehodov z Jezusom in Štefkotom, ko sem jokala, molila, in premlevala. In spomnim se, kako me je nenadoma presunila, obšla misel. Pa se ti ni treba jokati, se sem tukaj s teboj. In v tistem trenutku sem skozi solze na makadamski cesti zagledala tole. Srce, čudovito darilo za moj rojstni dan. A veste, kaj mi pa letos pripravljajo tam gor za rojstni dan? Nekaj, kar zelo potrebujem. Božje usmiljenje. Ja, letos je 19. aprila, nedelja Božjega usmiljenja. A ni to čudovito? Hvala ti, Gospod. Ti res veš, kaj najbolj potrebujemo. O Božjem usmiljenju pa moj spomin odtava še malo nazaj v leto 2013. To je spomin, ki bi ga zagotovo danes tudi Štefko delil z vami. Tega leta je umrl njegov brat za rakom. In v naši družini že mnogo let, vedno na veliki petek, začnemo z devetdnevnico Božjega usmiljenja, ki traja do predvečera, nedelje po veliki noči, nedelje Božjega usmiljenja.
In Štefko se je zelo priljubila molitev rožnega venca Božjega usmiljenja. In ko se je bratu stanje poslabšalo, se je odločil, da bo zanj molil na kolenih vsak dan rožni venec Božjega usmiljenja. In je vztrajal več mesecev. Prav na veliki petek 2013 smo začeli spet kot vsako leto z 9-dnevnico in takrat smo jo še posebej namenili za brata, ki je počasi ugašal. In spomnim se, da sva prav na veliki petek na njegovo nočno omarico postavila sliko, podobico usmiljenega Jezusa. Ne morem soditi o veri njegovega brata, ampak pač vedeli smo, da nekako ne zahaja ravno pogosto v cerkev, da se je nekako zbirmo ta verska praksa končala. In umrl je na nedeljo Božjega usmiljenja. In verjamem, da sta danes srečna v varnem in ljubečem očetovem objemu. Bi vas povabila, da danes vsi skupaj začnemo z 9-dnevnico Božjega usmiljenja, da se Gospod usmili nas in našega bolnega sveta. In za razliko od prvih Jezusovih učencev, imamo gotovost sredi največjega trpljenja, sredi teme, gotovost, da je vstajensko jutro. Da vstajensko jutro sigurno pride. In naj nas gane, naj nas danes gane ta Jezusova ljubezen in usmiljenje. In ne nehajmo se zahvaljevati in veseliti. Blagoslovljene praznike.